Gledate Stilago, sanski stilist. Pozdravljeni modni navdušenci in modne navdušenke. Danes imamo z Jano pripravljenega nekaj čisto posebnega, kaj ti dobile so ukrepitve, govorili pa bomo o poslovnem stylingu. Tako je in za temo smo si izbrali iz sestanka na zabavo. Na zabavo ali večerjo, zdaj v decembrskem času, bo to prišlo zelo prav. Sploh na poslovnem biznis področju, kjer ženske dan danes nimajo veliko časa. Re. Tako je in zato smo povabile Jernejo Agič, svetovalko za imidž. Ona nam bo pokazala, kako nadgradimo ta ta stil, ki ga imamo ponavadi v pisarni in kako ga nadgraditi z nečim inovativnim, z majhnimi popravki in narediti en celoten styling za večerjo. Poglejmo. Jerneja, daj pa enkrat za vse le reči, res dejansko, kaj je to dress code v poslovnem smislu? Ja, dress code definira način oblačenja, ki je primeren za določeno poslovno priložnost. Če recimo imamo na vabilu napisano frak, smoking, business appropriate, business casual, pod tem imenom točno vemo, kaj moramo obleči in v bistvu če se ne. In morda bi lahko rekli, da je pri prvem stylingu Iza najbolj tipično oblečena kot casual Friday, bi temu rekli Američani, ne? Tako, Iza oblečena za takrat, kadar mora priti na delo kredibilna, profesionalna, vendar pa neformalna. Še na hitro morda, če poveva samo ta kodeks morda za zakrivanje prsi. Ja, obstajajo nenapisana pravila, ki pravijo, da ženska ne sme imeti prevelik vratni izrez, kar pomeni, da recimo vse si lahko dajo roko na prsa in spremljajo točko, ta ne sme biti daljša. In koliko je lahko najvišja peta? Najvišja peta poslovnega oblačenja je 7 cm. Seveda pa mora pa biti malo peta, ne? Tako da 7 cm 2. Iza smo z hitrimi triki naredili za primerno za popoldansko večerno decembrsko proslavo. Jerneja, za drugi outfit si izbrala klasičen hlačni kostim. Namesto krila smo uporabili hlače, to je za vse tiste, ki želijo imeti hlače, se nam počutijo dobro v krilu. Nadgradili smo jo z suknjičem, kar ji daje business appropriate vides in je zelo primerna za vsa formalna srečanja. Ampak se mi je zdelo zelo zanimivo, da smo uporabile bolj unikaten nakit in s tem daješ res en tak pečat k celotnemu izgledu. Da je malo drugače, da ni vse tako klasično po rekelcih, kot pravimo, ne? Točno tako se strinjam s tabo. V tujini je tudi v poslovnem svetu vse bolj prisotna work personality, kjer moramo tudi z svojim oblačilom, s svojim videzom dajeti individualnost. In z samim nakitom to zelo enostavno tudi izražamo. Kaj pa rdeča šminka morda? Rdeča šminka je dovoljena, vendar ne sme biti preveč močna. Tako, hlačni kostim smo nadgradili z tuniko. Ja, zamenjali smo srajco jakno in dopolnili smo z zelo moderno tuniko. Jerneja, zdaj pa mogoče en primer, ki je malce nevsakdani. Sicer barva morda je dovoljena, rdeča. Iza, pokaži se. Kaj smo izbrali? Kaj zdaj tukaj ni dovoljeno? Ja, daleč prekratko je krilo. A to pomeni, da moraš imeti vedno za zmertke s sabo tudi? Od moža si sposobila še meter? Da pa občutko to naredimo. Ok, pa občutko. Sicer pa rdeča barva, zanimivo, pa dovoljena. Ja, to je zelo, zelo primeren styling z seveda pravo dolžino krila za razne vodstvene priložnosti, kajti rdeča in črna je tista, ki daje moč, posebno rdeča, zelo nasičena, dominantna barva, vleče pogled na sebe in zelo, zelo primerna za poslovno formalne priložnosti. Mogoče še kakšen nasvet za naše, za tiste, ki gledajo, ki so v poslovnem svetu? Ja, tu smo res naredili tak spresni trik, dali smo samo ogrlico stran in pas, ki nadomešča nakit.
Seveda je, ne, pasi že kot nakit, tukaj je centrih pozornosti, vleče pogled na sebe. Vse tiste pa, ki imajo nekoliko širši pas, lahko ta centrih pozornosti usmerijo v nakit in imajo 1, 2, 3, tudi tokrat videz pripravljen za znanstvene podobke. Prihodnič v oddaji Stilago, slanski stilist, otroški kotiček.